Tana. Ja? Jaz sem soseda Tanja. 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 Ni vas v računalniku, ni vas v nobeni evidenci. Sploh vas ne moremo najti. Ne obstajate. Jaz vas ne morem spustiti domov, dokler se to ne reši. Kje je moja počka? Domov greva. Ne, ne morete. Glejte, nimate državljanstva, nimate stalnega bivališča. Kam boste šla, gospodična, no? Policijo bo poklicala. Kdaj ste prečkali mejo? Kakšno mejo? Kako se rečete v ustanovi? Azilni dom? Gospodična, dajte zaupati sistemu. Zdaj pa ti država vzame državljanstvo. S tem ti gre za varovanje. Voznička tudi. Banke ti ne zaupajo več, avto se ti ne sme pokvariti. Ja, ne morem vas pustiti noter. Sej, samo do idbi šla. Poklicati moram policijo, če bojo problemi, tako so rekli. Ta mala je evident in jo bojo raje dali kot siroto posvito. Vsi so videli, vsi so videli, ampak nobeden noče neč vedeti. Ampak zakoni so zakoni. Zakoni so zato, da jih spoštujemo, ker če se jih ne bomo držali, bo šel svet v kurac.